teden je teden otroka in izvajamo različne dejavnosti. V ponedeljek tek humanitarnosti, potem smo šli na ekskurzije, včeraj smo imeli tehniški dan, danes pa imamo kulturni dan in zaključili smo s to kulturno prireditvijo. Zelo, zelo smo veseli, da so se naši bivši učenci odzvali tudi v končni fazi, vi ste tukaj in mislim, da nam je uspelo letos nekaj, kar nam še nobeno leto ni. Res, zato tudi ideja povezani v krogu. Osnovno šolo si bom zapomnil še po času neodgovornosti. Po dobrih učiteljih, po pač sošolcih in sošolkah, ki sem jih spoznal tukaj. Ja, potem pa seveda po končnih izletih, ki so bili vedno zabavni. Učiteljih. Potem, da si prišel šole doma ob enih, pol pa si vrgo torbo v kot in nisi razmišljal o šoli, ne tako zdaj v srednji šoli. Potem, da se ni bilo treba še toliko takrat učiti. Moj najljubši učitelj iz osnovne šole je bil definitivno Samo Drev. Ja, gospod Samo Drev. Gospa Nataša Mulej. Tisti ta bolj strogi so se mi vseeno vtisnili spomin. Recimo, gospa Roj Urbancel. Če že moram izpostaviti, bi pač izpostavil učitelja matematika Samo Drev. On je v bistvu nam dal neko osnovo za srednjo šolo, v bistvu nam je povedal, kak bo, malo nas je tudi naučil o takih stvarih, ki v bistvu nam tudi nasodijo v šolo. O vsem nam je malo povedal, življenjska šola v bistvu je bila matematika v 9. razredu. Ja se spomnim, imeli smo nivojske pouke v 7. razredu. Mi smo bili skupaj pri angliščini, v razredu so se lovili nekaj, pa z vrati igrali, pa en kljuko trgal dol, pa pač profesorca ni mogla not v razred, pa trkala, mi pa smo pač bili vsi v smehu. Ja, ful smo fuzbala špeli. Trenutno se ne spomni, ker je to še res tako daleč nazaj. Bo bil taki mali balkonček v šoli, ki je iz tistega balkončka bil direktno pogled na zbornico in da vedno prednjo bila vsaka ura. Smo bili tam gori in smo čakali, da profesor prije med razreda, pa smo pa vsi šus leteli v razred not. In to je bilo zelo smešno, vedno čeprav brez veze, zdaj ko pomislim. Po pouku, ko smo še ostali v šoli, smo izvajali tudi veliko dejavnosti in pač tam se nekako človek začne razvijati. Ne? Z osnovne šole najbolj pogrešam tisto lahkotnost. Malce. Ne, druženje pač s prvimi, starimi prijatelji. Ful dobre malce, najboljše malce, the best. Da ni bilo še toliko stresa. Ja, to, brezskrbnost. Pač tisti druženje med odmori. Čaj je bil najboljši. Ta prva šola, ki si pač najbolj zapomniš, ne.